Produkcijska skupina Manga. De Ingrid Vigano. Že, pa za Ano. Ja, pa kaj pol sem vežeš, se vidiš, da je ni. Jaz imam pa tudi enega ful enega teksta za počrtati zdajle, no. Ja, kaj pa naj? Ingrid, ti už do konca življenja ostala tajnica, že vidim. Samo veš koga, ne? Ti boš po celo življenje ostal kakr španjel pa čupata. Da nam v smeh padu, ej. Jej. Ja, pa kje zdaj ta baba, no, pa kva misel, da odkar sva poročena, da moram jaz tudi njene službene telefone dvigovati, ali kaj? Ja, kva je, prosim. Kaj je? Ja, rekel sem prosim, kdo je, kaj hočete. Mladenič, povejte mi prosim, kje se pa vi bom to naučil? Tam, ka vi zihrne. Mislim, povejte mi, kaj hočete, da jaz povem Ani, če hočete, če ne, pa tudi ne. Z vami bi se pa jaz prav rad pogovoril na štiri oči. Jaz se pa z vami ne bi rad. S kom pa sploh govorim, če smem zvedeti? Mislim, da veliko dela imam na tej televiziji, no. S kom pa govorim, če smem zvedeti? S kom pa jaz govorim, pravzaprav? Doktor Boris Bam pri aparatu. Boris Bam? Mislite, doktor Boris Ban? Ja, doktor znanosti in umetnosti, mladi mož. Tako zdaj imam pa jaz vaših manir dost in bi lepo prosim rad govoril svojih čerkov. Ja, Ano, mislite, mojo Ano, mislite, našo Anči, ja. Ja, Ano, ja. Ano Ban, saj dela pri vas, ne? Ja, dela, seveda, sam zdaj trenutno je ni, a veste, je šla, na malco je šla. Kako jo ni, kaj pa njen, no kako naj se izrazim, njen zaročenec ali mož ali karkoli je že tam na Mladenič. Samo ime samo, ne? Samo. A je on mogoče kje bližje? Ne, on je pa šel nekam, tudi na malco, sam na Japonsk, ki je šel na fuzbal, ne, ki je zdaj, ja. Veste kaj, mene te stvari ne zanimajo, jaz bi prosim samo rad govoril svojano, prosim, če izporučite, da bi tega njega zaročenca oba z njeno mamo rada spoznala, še preden odideva na daljšo službeno pot, v Azijo in Rusijo, ne? In v naslednjih dneh se bo oglasila na kratek obisk. Seveda bo, bom poklical, mislim, bo, bom rekel, ne pokliče, ni problem. Vem, Mladenič, pa poskuste malo dvigniti raven svojih manir, boste vedel, ne bo vam škodilo. Se razume, ja. Pa še v življenju boste lahko več razumem. Lep dan želim. Ja, nasvidenje. Lep vikend. Lepo se imejte, nasvidenje. Hvala lepa, hvala, ker ste klicali, hvala. Ana. No, se sem rekel, da je to naš samo, kakšen kokr španjel, ne? Odkar je poročen, smo ne znam več brez Ane. Ana, Anči! Sicer se pa vse desci taki. Samo miran in frane, prizovki v klapi, nič krit, to ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože, Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, soj za mučenika, pravica išče se kot igla
srce nika. Si capo e tu che tasca. Ako ću pije, to račune plaća. Bello, benissimo. To pod mizo velik znar obraća. I to je slavan, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dobar dan, tebe dobar dan, tebe dobar dan. Simpo, je to naša bolša. Ja, gospod Mr. Smith. Butler, kje ja? So moji ključi? Ne vem, gospodična Emanuela. Dobro, super, super. Fajn, ja? Fajn. Daj pa za konc. Ja, ja. Joj, me bo tako hudo pol, ko bomo nehali grat. Zdaj se že tako navadila na vse skup. Prolušten mi je, no. Men bo pa prav, da je hokaj bo konc. No ja, prav kmalo ne bo konc, ne, še 538 delov. Ah, super. 500! Ja, pa bomo hitro začeti, Madonna. Viš, imam pa przovki v klap, ena čist počas kriva klobasa. Pa bi je rače topla pojedel, ja. Anči, Anči. Ej, samo, vajo mamo, motaš. Ja. Anči. Samo kaj je, dej bomo polno, kaj, vadimo. Ja, dej, nekaj nujnega se morava pogovoriti, pet. Kako nujno, no? Ja, nujno. Čaki, se bom jaz sem manda, kaj je. No, ajde, okej, 20 minut pauze. A pa čakte. Pa pokličte, kad se bo spet ljubil delati. Pa čakte, ljudje, pa kako 20 minut pauze, med tem času bo moja klobasa že čist mrzla. Več, vedem pa še jaz, zdaj jest. Pa me pokličte, kad se vam bo že spet ljubil delati. Zdaj, če mi je nabozovka, med tem časom, ki še ga drugega dela dala. A tam vse kolasa dobi. Ja. Jesus. Pa samo kaj, kaj je to komino? Poslušaj, klicu je tvoj poter, da se bo s tvojo mamo, da se bosta oglasila in bosta prišla pogledati tvojega zaročenca, tvojega moža. A res? Se prav mene, ja. Aha, super. In, kaj si mi rekel? Ja, nič, mislim, se sploh ne veste, da sem jaz tvoj mož, tvoj zaročenc, tvoj ne vem kaj. Zakaj pa jim nisi povedal? Ja, zato, ker je bil tvoj foter tako zoperen po telefonu. Veš, kako je bil težen? Da nisi bil ti slučajno zoperen, a? Jaz nikoli nisem zoperen po telefonu in jaz tudi zdaj nisem bil. On je bil pa zoperen, pa skozi se je nekaj hvalil, da je doktor znanosti in umetnosti, pa da potuje v Rusijo. Pa kaj pa, če potuje v Rusijo, razumeš? Pa tip sploh ne gleda fuzbala. Mislim, kako lahko tip, ki sploh ne gleda... A je on Slovenc, a on sploh skače, ali kaj? Ne gleda, ne rečem, mislim, kako lahko tip, ki ne gleda fuzbala, mene uči, ne rečem, če bil cimerote, čajde, lahko bi me učinili. Pa kaj, a tvoj oče pa popoln, ali kaj? Prosti samo. Nisem te hotla prizadeti, no, ampak daj probi razumeti. Moj oče je pač vedno dal velik neizobrazbo, umetnost, kulturo in tak pač je. In moj oče in ga imam rada takšnega, kot je. Okej, pozabimo, kada nisem slišal to o svojem očetu, ki ga nima. Prosti, no. Že v redu. Dobar, kaj si rekla svojemu fotru o meni? V bistvu... Sem jim tako, si izmislila na eno zgodbo. Kakšno zgodbo? Prosim, daj mi razum, no. Moje oče se, ko sem bila v osnovni šoli in sem enkrat štirko dobila, en mesec se ni z mano pogovarjala. Štirko? In, ko ga nisem povabila na poroko, se pol leta ni z mano pogovarjal. In zdaj pač nisem mogla spet reskirati, da se jim zameram in da se ne bosta spet z mano pogovarjala, tako... In zaradi tega sem si pač nekaj izmislila v tvoji družini. Pač nisem hotla se jim zameriti, se veš, da starši hoče sam najbolj za svoje otroke. Ja, ja, in pol si jim naložila eno zgodbico o tem, kakšen da je tvoj mož. Zato, ker v bistvu nisi zadovoljna s tem, kar imaš, nisi zadovoljna z mano, takšen, kot sem. Ma ne, sva. Dobro, Anči, zdaj pa ti meni nekaj povej. Pa sam. Ne, poslušaj, kaj si ti meni, kaj si ti njim rekla, kakšne, iz kakšne familije, da sem jaz, da? Kaj si rekla? Lej, sam. Ne? Rekla sem, da si iz glasbene družine. Kva? Tako na hitro se nič drugega nisem mogla spomniti. Je pa kaj, pol je moj fotor, rock'n'roll zvezdnik, ali kaj, Mick Jagger, ali kaj? Ne. Rekla sem, da je skladatelj klasične glasbe. Kaj,
Moja mama pa pol kuha za cel simfonični orkestr, kaj taka flower power familija, da smo, a? Vi samo ne deli se norca, no. Če bi moj fotr vedel, da sem se zlagala, se ne bi z mano pogovarjal dve leti. Kaj si rekla, da je moja mama? Operna pevka. Operna pevka. To tist... Jo, res hvala, samo, ki me tako razumeš. Ana, telefon imaš. Ja, halo? O, oče živjo. Ja, v redu sem, fajn. Samo, da je na Japonskem. Ne, samo tle. A ne, ti si bil en drug, veš, nekaj se očitno hecu. Kaj je to za ena glasba? To je pa... A sem bil dober, he? Fantastičen. Moj foter se je najavil, da prideta z mamo na obisk in hoče razpoznat tvojte stare. Kva? Ja, mojte stare hoče razpoznat tvojte stare. Anči, me pa prav zanima, kako boš tole spelala, ker konc konca jaz grem lahko tudi na službeno pot na Japonsko. Ja, res izgledati. O sole mio, la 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 la. Kaj, ste v redu, dečica? Ste vi to nekaj kregate? Ne, nič se ne kregamo, samo Anči je rekla svojim, ta starim, a veš, da sem jaz tudi iz ene take fine familije, tako kot je ona. Pa dobro, samo si pomislil, da je mogoče ona to naredila iz ljubezni prema tebi, ne? Če bi me imela zares rada, bi bil dober tak, ki sem. Tudi tak je clejoč, kakršen koli, a veš? Ja, samo vsi mezi všeč tak, kot si, ampak, a veš, moj foter je drugačen. Zanj ga nikoli v življenju nič ni bilo dosti dober, razumeš? Eto, viš, mogoče ti to samo ne razumeš, ali ja zelo dobro vem, kako je, ko ti familija odloča vseh stvareh. Ima glavno besedo, s kom se još poročijo, kje boš živel, ko ti bo muž, ko ti bo žena, sve. Ja, in kaj zdaj? Pa eto, naprimer, če su se ove stvari že začele s ovim malom lažjom i to, pa da se tako i končaju, a? Dej, fata, odloč se, enkrat govoriš tako, enkrat drugač, dej, odloč se, no. Pa dobro, imaš prav, ali... Dobro, samo še ovaj put. Eno mala laž, majhna lažičica, viš, spok se ne vidi tko je majhna. Za sreću, ljubezni, dvoje mladih ljudi. U nas, evo nas. Jodli, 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 di, jodli, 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 di, jodli, jodli, uhuhu i tako. Opa, pa reci da smo pravi jekleni slovenski par, ali kaj? Ne, pa Timo, ne reče se jekleni, nego se reče kleni. Ma to sam ja gledao, već bile one emisije Ljudje i zemlja. Vidu sam ja te klene. Pa dobro, ni važno. Glavno je da smo zdaj nas dva, Milan i Marija Kral. A to je od našeg ljubog samo toči mama. Srce moje, sine, kak je. Jesi jo, sine. V redu, fata, sam, a veš, ne vem, če bo tole šlo, te malo naglasak zeza, edin, če začnem jaz tako govor, da se vidi, da smo v žlahti bolan, a? Nemojte tako, sine, da te ne bi očka malo pušesmo, a? Da te malo, a smo te tako uzgajali, a? Ne ti tako s mamicom svojom govorit. Kako vam moreš? Oprosti mi, pape. Dobro je. Fata, Suljo, res hvala, no, ampak mislim, da tole žal pri mojemu fotru ne bo šlo skozi. Mislim, jaz grem rajš na Japonsk, kot da ste mi vidva starca, res. Ja, ampak nam je dala pa Fata eno super idejo. Če bi najdel nekoga, ki bi znal odigrati tvojega očeta, veš pa, da bi tudi tako zgledal, recimo, ne?
A to znači nije u redu, kad? Ako, ako je, ne skrbi ti. Marija moja, gremo mi tamo odzadi, naredimo lepšega i pametnešega samo. Pa da, i ziher mu nebo tako je mebeo kašno bolše, mujo i toga sam sama. Pa ja, ne, ne, gle, koga pa će bila ja sama tova mama? Gle, on tako zelo mlajši od mene zgleda, ne? O, sine! A, pol mi bo pa Mercator i Fotar, ali kaj, daj nehe se, raš na ič pišem. Nočno. Ma, ne, zdaj, mogoče bi pa šlo, sam zdaj rabimo še enega Fotara, ko bi zgledal tako kot Fotar, pa da bi znal to tudi igrat. Ne. Tebe dober dan. Takole, moji starši so se najavili na en obisk. In jaz sem oni bi zelo radi spoznali samo tega očeta pa mamo. Ampak samo nima očeta pa mame, zato sem se jaz mislila, da je njegov oče komponist klasične glasbe. Ampak zdaj bi pa rabili nekoga, ki bi to odigral, ne? No, tega očeta. In jaz bi vas prosila, če lahko to vi naredite. A jaz? Ja. Da bi od Samuela Fotar, kaj? Ja. To je pa dober joke, pa gled. Ne, gospod Smith, jaz se reč ne hecam. Vse to bi bilo samo enkrat, vi odigrate, moj oče vas spozna, potem bi se pa lahko recimo zmislili, da ste šli na kakšno svetovno turnejo s svojim orkestrom. Ha? No jo, so bi se res lahko tako odločili, kaj ne? Jo, se jaz sem že od nekdej hotel biti aktor, veš. Jaz sem si pa od nekdej želel imeti Fotra z velikim trebuhom. Šst, samo. Wait a minute. Če bom jaz Fotar, kaj dobo pa mater, kaj? Ja, če ima Fotar velik trebuh, bi pa lahko imela mama velike joške, naprimer. Si lahko malo manj ciničen, a ne vidiš, da se vsi trudimo? Ja, za mamo v bistvu še ne vemo, kdo bi bila, ampak bomo že najdela, ne? Anči, a ne vidiš, da je to čist brez veze, da človek se mora slovenščine učiti, če hoče biti moj Fotar, pa da, mislim, to same komplikacije, da jaz grem, no, v glavnem. No, bo že šel, no, pa čakaj, kaj. Ma, če me kdo išče, rečte, da si šel na Japonsk, na suši, na karkoli. Tvoj Fotar me pa itak ne mara, zato, ker ne mara fuzbala. Evo. Čao. Ja, gospod Smith, zdaj, če samo ni, zato je pa najbrž res brez veze, da se gremo. To, najboljš bo mojemu očetu povedati resnico, ne? Ja, kukrat šta? Jaz sem se nama pa nudil. Ja. Z veselem bi Fotra odšpilil, kaj ne da? Ja, če pa neč to pa neč, če se premislite, me pa kličta, aj prav. Ali pa če imam kakšnega drugega sina, da bi imel pa... Ne bom vam računal, ki nijem svinčnika, naj bom kar zapisal. Joško, dobra šmarnica. Ja. Samo. Še kaj sem se odločila, da bo mojim staršem povedala vse po pravici, da pač ti nima staršev in da si bil vzgajan v čist navadni, običajni familiji. Anče, a bi res to naredila? Ja, res. To pa zato, ker imam jaz tebe rada in je men čist vsem, če si ti mojim staršem všeč ali pa ne. To ni moj problem, ampak ne. Anči, ti si moja žena, pečem, da te... Samo malo, sekunda. Kaj? Zdaj dva. Jaz pa Luka, mama rešitev za vse vajene probleme. A res, mama ali kaj? Mi dva poznama idealen par, ko bi lahko bil tvoj ata pa mama. A dej, kdo pa bi bil to, ha? Ti pa si na hece, pubec. Prvo, plačaj, nekaj za pit, pa smo pa dalje menili. Miš, da bi kar tako povedal. A dej, palček, ma ne. Čak. Bom dala jaz za eno rundo. Evo. Joško, dej pijačo. Žena plača, bude. Izvolite, jaz pa sem še malo zopki. Evoca moja. No, dej, izi, splun. Koga si imel v misli? Ja, koga, le? Jožeta pa Zofko. Našega Jožeta pa Zofko, ne? Jaz nič ne vem, ne mene gledat. Kaj? Jaz lahko edine... Jaz lahko edin tvojega brata igram, če hočeš. Toplega brata. Mislim, če hočeš, kaj? Ne, jaz tega ne moram več, ne, jaz tega ne zdržim več, no ti... Mislim, pozdrav, zakaj meni noben povedal, da je to grozen? Ne, veš koga, jaz sem kar Štefko poklicala,
pa, pa ne, ona da popride, pa ne znaš ona malo zbuljci ukvarja, ne? Tko? Ma Štefka, ja, da ne riba se poboljši, boš videla, ne poboljši. Sam da malo gor zraste, ta gor. Ja, ti mi još govoru, ne? Ti pa glih veš. Ti, Zofka, Zofka, Semboj. Jaz vem rešitev za tvoje probleme. Razumeš? Samo prvo mi moraš dati za rundo. Jože? Ja. Dejmo. Jo. Ti spodkoj. Izvoli. Idem. Ma, pa še tem. Izvoli. Eto. Tak je to. Ana pa samo ti je ta 14 dni čuvala otroke, samo vidva ima vota mogla vrniti z eno tako malo protiuslugo. Ej, koga, koga, kaj, kje, kako, kaj? Veš koga? Ej, če zvišaš na en mesec, pa pa lahko kar hočeš. Velo. Smijem. Evo, samo pa Ana bota malo dvema en mesec čuvala otroke, ti pa Joža pa bota za en dan igrala od sameja, ataja pa mamo. Koga bova? Čak, čak, za koga pa to? Le, Ana ima ene take tatečne, ta stare, ne? Ko bi pač radi videli, da se njihova deklina fino familijo oženi, ne? No, in zdaj rajimo enega, ki bo odigral to te samo tvoje ta stare, pa da bo tak zgledal fin, pa inteleganten, pa razgledan, pa tak, razumeš? In men se ne zdi noben bolj primeren za tako vlogo, ko pa ti, pa Jože. Ja, normalno, ne, ne, no, se to bi pa šlo, ne, sploh pa če sam za en dan. Ej, Jože, ha? Bo kdo mene kaj vprašal? Slučajno. Ali pa mene, na primer, slučajno. Ne, veš koga, Jože, poslušaj, takole. Drugač, boš pa ti šugo te male cel naslednji mesec, ne? Ne, ti, Ana, sam poslušaj, bi se morali zmeti tako, da res vidva vahtata ta male en cel mesec, vela? Ja, po moje bi to nekako šlo, sam, ne vem, samo kaj ti misliš? A? Anči, pod temi pogoji bi jaz raje tvojim to starim povedal resnico, res, misli to. Ti, Ana, poslušam, pa kaj sta pa tako, mislim, tako po poklicu ta dva izmišljati na samo tovo starša? Ja. Jaz sem rekla, da je oče skladatelj klasične glasbe. Ja, mama pa operna pevka. Ja, Madonco! Ja, se to je pa krasen. Ti, Ana, ja, aj to možno ti. A veš, da sem si jaz od majčkega zmeni želela, da bi bila operna pevka, no? Mislim, ali operna pevka, ne? Aj pa Sofija Loren. Yeah. No, vidiš, Zofi, sej, zdaj si ti bo ena želja izpolnila, saj za en dan. Ne, to je točen tako, se ti je Andy Warhol rekel, ne? Kdo? Pokojni, Andy Warhol, pokojni je rekel, yeah. Vsak ima svojih 5 minut slave, evo. Tvoja se zmeni. Evo, opet kaj malo, veš malo tako rekel. Još več, kako ti jadeš. Poklet muc za nikaren. A zdaj vidiš, kva si me potunkal. Tiho bodi, pa rajš daj še za eno rundo. Ena okolkepe, če hočeš. No. Ma Joško, pa kaj se ti pritožuješ? Mislim, kaj pa ne jaz rečem, sem tebe dubo za fotra. Sluš! Da nam jaz tebe, še tebe kresnu v šest, boš videl še tebe! Joško, Joško, vidiš, ti gre že prav super, a veš, imaš tako očetovski pristop do samota, pokroviteljski pa tako. Pa še tebe! Vidiš, super ti gre, kar tako naprej to nadaljuj, ne? Tebe dober dan, tebe dober dan. Ja, Joško, zdaj pa pazi. Ja. Anin oče je intelektualc. Ja. A veš? Ja. In zdaj se tudi od tebe, Joško, pričakuje, da boš intelektualc, ali pa vsaj razumnik, a ne? A bo šlo? Razumnik. Ja. A veš, koja, jaz sem že od zmeraj bil kmet in kmet bom tudi ostal. Ja, ne. Dobar, Joško, ne bo ti škodal, če se kaj v življenju ne učiš novega, no, dej, no. Ja, ja, ja. Ti pa tih bot, ko te bom tukaj resen, da zmeš, da ti bo kapo z glave padla.
Sem mu dober očetovski pristop. V redu, v redu, ta očetovski pristop bi že ok, ampak zdaj moramo pa še druge stvari urediti. No, najprej lepo vedenje pri mizi. Ja. Prav? Prav. Pa bomo začeli z nečim enostavnim. Ja. A si? Ja, sem del, kaj. No, pazi. Ja. Ja, to bom pa že znal, a ne? Usko! Počas. Kaj? Ja, kaj? Kaj pa, kaj pa pravila lepega vedenja? Ja. Bonton pa to. A ja, no ja, servet, ja, ni problema, kaj, okoli vratu si ga takoli zavežeš, razumeš, pa, pa je tako, kaj... Joško, Joško, kašen okrog vratu, pa se ne greš banke ropat, no, kaj? Ja. Joško, slinček, takole, ki si se hotel sebe zavezat, vezeš samo srečko tu pa srečki, a veš, mehnim otrokom, odrasli, umitani ljudje, noge skupaj, pa prtiček čez kolenčole, ja? Ja? Ni to, to je, kišna... Že spet tista toplovodarska finta, ali kva? Dej mu ti povej, no. Ma, Joško, ni to nobena toplovodarska finta, tako je. Ma ja, ma, ne bo, tako je pa drugač, men ni važno, kva je na mis, mislim, kva je pod misom, meni je važno, kva je na mis. Tako, no, počas. Kaj se naredi s klobaso, preden se jo začne rezati? Kaj se naredi? Kaj se naredi? A ja. Ja, vem, vem, prešpikaš je to! Hej, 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 pazi, no! Joško, pa jaz ne vem, a tebe mama tudi jaz ni učila, ali kaj jaz ne vem? Posluš! Joško! Hej, vam povem, če bi nas takole na kmetih mačkal okoli ene klovase, ti bi že kišen drug prej požaril, če ne drug pa pas! Ja, ja, to bi pa rečilo. Evo, Jože, jaz sem ti vse prešljivo. Kaj je to? Odzade, pravi, to še vštekal, noter sem ti... Nastavo Verstärker od kitare, tak da boš lahko playback špilo. Izvoli. Koga? Ha? Za klobasa ne rečem. To se bom že lahko do jutra navadil. Je lepo jest. Ampak da bi pa klavir špilo, tega filma pa ne boste videli, ne? Pa sej ti... Joško, Joško, poslušaj, to bo playback. To je bo tako, kot smo imeli za fato, se spomniš? Ja. Playback. Ha? Probej, no. A, ja. A ja? Ja. No ja. Dara. Pa pa že šlo, če je pa tako kot zapato, pa ja, sem tako pa, ja. Ja, ja. Pa bo pa že šlo, seveda. Na, zdaj si pa zaslužil eno lepo baso. Na, smem preveč pihat, ker lahko klavir od alkohola razžere. Veš, si misli, da tole z Jožetom bo kar v redu, ne? Misliš? Še iz Zofke naredimo pri Madono. Pa smo zmagali. Na konji smo. Tara! Mama, bolj potihka bo v redu. Ravnajčkan. Zofi, prosim te, zelo z občutkom. Z občutkom. Z občutkom, nežno, mehko, nič na silo. V redu, v redu. Smo pa rajt? Čakaj se, malo. Ti že? Ajmo, etida za citro in litro. Playback? Ja. Playback. Psst!
Anči, jaz na vodi čutim, da se tole ne bo dobro končalo. Samo ne bi tako negativno nastrojeno. Se bo vse v redu, lepo smo fino v klapo zrihtali. Hej, Mulc, ti sem glede, boš kaj dobrega skuhal. Drugega te pa čist prvo neč ne briga. Razumem, ata. Mi je zdalo ata, ki je okoli tintere ne petkat. Jože, lepo se obnašal, no? Grejo. Dežite sem. Oči živijo. No, si v redu, Ana. V redu je. Mami. Ja, madoca. Kakšen real socialističen pajzel pa je tole. V takem pa nisva bila midva že od študentskih let. A ne, manči? Ja, res? Koga? Št. Veste, tu je zdaj tak postmodern stil. Retrogarda, pa to, ki so se včasih šli v gledališču. Ker večina naših strank je v socializmu gor rasla, pa smo si rekli, bomo naredili tako domačo kuhno za njih, a veste, pa smo dali tako malo starejšo pohištvo noter, pa te reči, ne? Ja, Blavenič, vi pa zanimivo razmišljate. Kako da ste v življenju postal samo natakar, a niste naredil nobene fakultete? Pustimo zdaj to. Oči, jaz bi ti rada predstavila mojega moža, Samota. Boris Ban, doktor Boris Ban. Samo kralj, samo samo kralj. Čakajte, a se niso mogoče midva nekje srečali? Ne, najbolj se nista. Samo, to je moja mama. Veš, oči, Samo je končal novinarstvo. Potem je šel pa na podiplomski študij v Ameriko. A ja? Ja. Amerika. Ja. Je že Amerika, ne? Ja. Tam sem jaz naredil svoj drugi pa tretji doktorat, a ne, manči? Ja, res je. Ja. A jaz lahko nekaj vprašala? Čaki, manči, stop naprej, no, da spoznava še gospoda pa gospod. A ja, še, ja. Ja. Doktor Boris Ban. Tole je pa Zofija Kralj, moja mat. Zofija Mlakar Kralj. Čas mi je. Me veseli, gospa. Ja, me veseli. Čas. Doktor Boris Ban. Ja, tole je pa Josip Kralj Tito, moj fotar. Kaj jo že mi rečete, po domače? Ja, prav. Izvolite se vsest. Ja. Sine, prosim, a bi lahko vprašala? Čakaj, manči, a ni slišala, zdaj bomo jedli, ne? Vse se lepo, prosim, boš pa sprašvala. Ja, gospod Josip. Hvala pa. Gospod Josip, sem slišal, da ste skladatelj. Ja. Malo mi je nenavadno, ker sicer še nisem slišal za vas. Ja. Veste, tu bo pa najbrže zaradi tega, ker nisem višem bil take, ki jih imajo ljudje radi. Mi vas manči veliko potujejo po svetu, pa sem bolj slabo na tekočem, kaj se doma dogaja v resni glasbi. Ja, veste, pri nas je pa glede resne glasbe takole, da... Ni več tako resna. Oprostite, s čim smem postreči? Lahko nekaj, prosim. Čakaj, Lenče, ne moraš zdaj, lepote, prosim. Zdaj se pogovarjamo o glasbi. Luka, prosim, smem? In vi, gospa, se mi zdite tako nekam znani. Gotov sem vas smel kdaj čast poslušati, ne? Ja, veste, sem prepričana, da res, ja. In gospod Jože, kdo je pa vaš največji glasbeni vzor? Ja. A veste, ko sem bil jaz mlad, sem tudi sam razmišljal, da bi postal skladatelj. In če bi se za to odločil, ne manči, bi se brez dvoma zgledoval po bedžih v Smetani. Ja. Smetani, jaz bi ne rekel. Smetanova glasba. Me zmeram tako do konca povzame. Ja, seveda, jaz ne bi najrajši sme. Smetana, smem priporočiti za začetek smetanovo juho. Ja, ja, prosim. Vam tudi morda, gospod? Ja, seveda, smetanovo juho je zelo dobra, posebno, če je domača.
Ja, smetanove sonate, to so pa res nekaj enkratne. Gospod Keller, imamo smetanove solate. Smetanove solate žal ne držimo. Lahko pa vam priporočam mogoče smetanovo pohorsko omleto. Zares je odlična. Ja, prosim. Luka, prosim. Ja, no, najprej predjed eskargo. Eskargo. Ej, mislim, ga hodiča žorval kuka. Jože, to so navadni vrtni polži. Jej, pa tiho vodi. Splešče mi. Pol pa vzameš vilčko. Se bo, dej, se bo, samo, se bo. Rada nekaj vprašala. Ja, manči, lepote, prosim. Zdaj bomo jedli madonca na vse. Jaz bi rada vprašala, kje se gre tukaj na straniše, ker če ne mi bo ušlo. Pa desno, takoj prva vrata, ne morete faliti. Hvala. Na zahod. Ja. Ja, oprostite, ne. Moja žena je zadnje čase malo živčna, ne. Veliko putujejo po svetu, pa tudi prihajava že v leta, se razumete, ne? Ženske so pa takrat, bi rekel, mečkem bolj občutljive, ne? Dovolite, da pozabimo ta neljubi incident, pa da nam gospod Josip zaigra kakšno svojo skladbo. Gospa Zofija, vi nam pa zraven kaj zapojete, ne? Super. Ja, seveda. Saj jaz sem hotela že samo to predlagati. Ja, naprimer, če bomo pa to preživeli, bomo pa vse preživeli. Tebe dober dan. Ptičico svoje glavo že marsi, kdo jo je preklil. Če ne veš za metodo pravo, ne boš je fantič ti ujil. La, la, da, da, če... Kaj groziš mi, kličeš vrat in se svetnike naga. Nič ti ne pomaga, ljubizen pride kak čez noč. Izvrstno. Enkratno. To je to. To je to. Tega svet še ni slišal. Ja. Bravo. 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 Žabico. To je za ta male dva. Slišala? To je za ta male dva. Dej sem žabico.
Žabica, gdje sam? Odkole? Žabica je za zvečer za čitat. Tko, zdaj pa posluša. Tko? Tole za Srečko, a ne, je treba vsak dan tele kitke frišen splest, ker drugače Srečka nesrečna, ne? Živčna, ja. To bo... Pol tole za Srečko, tako mora tale frfru. Tako, poče je pa res kriza, ne, je pa kljede tale špeguček, no. Na dekci. Ja, ja. Ja, na dekci, tukaj je, ne, se pa, ima pa dete se malo špeguček, gledajte, ja, ja, ja. Pol se pa v redu. Dobro. Jo, dobro, dobro. Ti si še zmešana. O, oh, pa je lepo šlo, da bom tudi med dva šla enkrat zvečer vam, ja. Veš kaj, dost imam tega, da bom sem klobase jedel. Ja? Veš, kako bo naredila za dan zvečer? Ne, prej, bo šla k Blatniku, in hodok s klobasa. Ja? Pa bo šla po obizirski hram, tam je malo muske, se bom malo zavrtila. Ja. Vmes bom pa naročil še en ričet s pol klobase. Jo, Jože, pa to je super, no. Jo, jaz se sploh ne spomnim, daj, so šla midve tako jedno zadnje ven, no. Tudi jaz se ne. Pa še Ana pa samo, ker sta toliko zlata, da bosta tam male čuvala. Hvala, Ana. Ti, samo, le, Ana bo Tamara dva nafojtrala pa napojila, ti pa pazi, da ne vše mene pozabo. Easy, veš, da ne bom pozabil na te. Ti boš pa dobil lepo svoj večerni cucel. Ole, vidiš, sobna temperatura. Ni važna embalaža, glavna je tisto, kaj je not. Izi, posluš me, da bi navš tako klape sprazno ko zadnjič. Jasen? O, obljubi. Jo poznam. Dilema, ne? Tlele je prišel en paket, ne, za gospoda, gospoda kralja, pa noben, mislim, nič ne piše za ta starega ali ta mladega, ne? Ingrid, kle ni dileme, dej sem. Dej sem. Kako dej sem. Povem, da dej, zavajajo? Dej sem. O, to pa je neki, a? En pisem je zraven. Kaj misliš, kaj je? Le, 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 le. Oh. Je to? Madonna! Lepajki! To sem jaz! To sem jaz! To vidim, ja. Kaj je? Draga gospod in gospa kralj, vajin nastop me je resnično navdušil. Zato sem zastavil svoje dobro ime in pregovoril direktorja Bolšoj teatra v Moskvi, da vaju povabi na gostovanje. Madonna! V znak dobre volje so plakati že natisnjeni. Madonna! Lahko pa vama tudi povem, da so vstopnice za prve tri koncerte v celoti razprodane. Madonna! Vabilo velja tudi za naša mlado poročenca, Samota in Ano, ki lahko pot opravita na mesto poročnega potovanja. Lep pozdrav, Boris Ban. Joj, ampak Jože, poslušaj, na bo to je pa jaz šla, ne? No, ja. Ja. Če bi tudi jaz čel, sem ti je ekipa, je tata boljš teater. Kaj bo jaz? Kaj? Ja, brez mene se vaj nič ne očulo, oni ta veliki dvorani. Ja? Jaz moram iti zdrav, da naštimam fešterker, razumeš? Da to do ni. Ha, a tako. Ti, Mulca, je tebe že kišen tuk kresnuke okol kugle, da ti je pol odmjelo, kao un tvek dvoran. Ni? Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Wait a minute, če sem jaz father, kaj dobil pa mother, kaj? Ja, če ima father velik trebuh, bi pa lahko imela mama velike joške. Daj, no, pa jaz tako cinič,
srečna, ne vidiš, da se vsi trudimo. Pa ja, daj, Anče, Anče, to čist brez veze, razumeš, klele komplicira. Človek se mora učiti jezika slovenščine, da bi lahko moj fater, razumeš. To je, daj, jaz grem, jaz mislim tu mačno. Ja, grem, kaj, grem, pa, se, pa grem, pa grem. Pa ne boš šel, no, ja, pa, kaj, bo, ma, ja, ne, bom šel, bom kar šel. Če me kdo se išče, me rečete, da se šel na Japonsk, na suši, ali pa kaj tacga, ne? Hvala. Ja. Ja, gospod Smith, če samo ni za to polje najbrž iščit brez veze, je najbolj, da jaz svojmu očetu... Se tvoj fotel me pa itak ne mara, razumeš, ker ne mara fuzbala, brez veze. Čau. Kaj v besede skačeš? Punca ne pove, da konca. Tak, da boš lahko playback špilo. Izvoli. Koga? Ha? Za klobasa ne rečem, to se bom že lahko do jutra navadil. Je lepo jest. Ampak, da bi pa klavir špilal, tega filma pa ne boste videli, ne? Joško, poslušaj, to bo playback. To je bo tako, kot smo imeli za fato, se spomniš? Ja. Playback. Ha? Probej, no. A, ja. A ja? Ja. No ja. Dara. Pa bo že šlo, če je pa tako, kot za fato, pa ja, sem tako pa. Ja, ja. Pa bo pa že šlo, seveda. Bravo, Joško, to je Indu. Ja, zdaj si pa zaslužil eno lepo baso. Da, smem preveč pihat, ker lahko klavir od alkohola razžere. Veš, si misli, da tole z Jožetom bo kar v redu, ne? Misliš? Še iz Zofke naredimo pri Madono, pa smo zmagali. Na konji smo. Tara! Mama, bolj potihka bo v redu. Ravnajčkan. Zofi, prosim te, zelo z občutkom. Z občutkom. Z občutkom, nežno, mehko. Nič na silo. V redu, v redu. Smo pa rajt? Čakaj se, maj. Ti si? Ajmo. Etida za citro i litro. Playback? Ja. Playback. Ptičico svoje glavo šimaš si, kdo jo je preklil. Če ne viš za metodo pravo, ne boš je fantič ti ujil. Kaj groziš mi, kličeš prav in se svet pive na gleda. To prav nič ti ne pomaga. Ljubizen pride tak čez dom. Ljubav.
kralj ni noben. To je višek! Izvrstno. Enkratno. To je to. To je to. Tega svet še ni slišal. Ja. Bravo! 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 To je za ta male dva! Slišala, to je za ta male dva. Daj sem žabico. Žabica, daj sem. Takole. Žabica je za... No, daj, izi, splun. Koga si imel v misli? Hm? Ja, koga, le? Jožeta Pazovko. Našega Jožeta Pazovko, ne? Jaz nič ne vem, ne mene gledat. Kaj? Jaz sploh edin... Jaz lahko vidim tvojega brata igram, če hočeš. Toplega brata. Mislim, če hočeš, kaj? Ne, ne, jaz tega ne moram več, ne, jaz tega ne zdržim več. Mislim, pozdrav, zakaj meni noben povedal, da je to tako grozen? Ne, ne, veš koga, veš koga. Jaz sem kar Štefko poklicala, pa ne, ona lepo pride, pa ne se še ona malo z bulci ukvarja, ne? Tako? Ma Štefka, ja, da ne, da se bo boljši, boš videla, da bo boljši. Sam da malo gor zraste, ta gor. Ja, ti mi viš govoru, ne, ti pa glih veš. Ti, Zofka, Zofka, sem bolj. Jaz vem rešitev za tvoje probleme. Razumeš? Samo, prvo mi moraš dati za rundo. Jože? Ja. Dejmo. Jo. Tisto tako je. Izvoli. Tem? Ma, pa še tem. Izvoli. Eto. Tak je to. Ana pa samo, ki jo ta 14 dni čuvala otroke, samo vidva jima bo ta mogla vrniti z eno tako malo protiuslugo. Ej, koga, koga, kaj, kje, kako, kaj? Veš koga? Ej, če zvišaš na en mesec, pa pa lahko kar hočeš. Velo. Smejem. Evo, samo pa Ana bo ta malo dvema en mesec čuvala otroke, ti pa Joža pa bota za en dan igrala od sameja, ataja pa mamo. Koga bova? Čak, čak, za koga pa to? Le, Ana ima ene take tatečne, ta stare, ne? Ko bi pač radi videli, da se njihova deklina fino familijo oženi, ne? No, in zdaj rajimo enega, ki bo odigral tote samo tvoje ta stare, pa da bo tak zgledal fin, pa inteleganten, pa razgledan, pa tak, razumeš? In meni se ne zdi noben bolj primeren za tako vlogo, ko pa ti, pa Jože. Ja, normalno, ne, ne, no, se to bi pa šlo, ne, sploh pa če sam za en dan. Ej, Jože, a? Bo kdo mene kaj vprašal? Slučajno. Ali pa mene, naprimer, slučajno. Ne, veš koga, Jože, poslušaj, takole. Drgač, boš pa ti čugu te male cel naslednji mesec, ne? Ti, Ana, sam poslušaj, bi se morali zmeti tako, da res vidva vahta, da ta male en cel meseca, vela? Ja, po moje bi to nekako šlo, sam, ne vem, samo kaj ti misliš? Anči, pod temi pogoji bi jaz raje s tvojim starim povedal resnico, res, misli to. Ti, Ana, poslušam, ampak kaj sta pa tako, mislim, tako po poklicu, ta dva izmišljati na samo tovo starša? Smejem. Evo, samo pa Ana bo ta malo dvema en mesec čuvala otroke, ti pa Joža pa bo ta za en dan igrala od sameja, ataja pa mamo. Koga bova? Čak, čak, za koga pa to? Le. Ana ima ene take tatečne, ta stare, ne? Ko bi pač radi videli, da se njihova deklina fino familijo oženi, ne?
No, in zdaj rajimo enega, ki bo odigral tote samo tvoje ta stare, pa da bo tak zgledal fin, pa inteleganten, pa razgledan, pa tak, razumeš? In meni se ne zdi noben bolj primeren za tako vlogo, ko pa ti, pa Jože. Ja, normalno, ne, se to bi pa šlo, ne, sploh pa če sam za en dan. Ej, Jože, a bo kdo mene kaj vprašal? Slučajno. Ali pa mene, na primer, slučajno. Ne, veš kaj, Jože, poslušaj, takole. Drugač, boš pa ti šel v tamale cel naslednji mesec, ne? Ne, ti, Ana, sam poslušaj, bi se morali zmeti tako, da res vidva vahta, da tamale en cel mesec, vela? Ja, po moje bi to nekako šlo, sam, ne vem, samo kaj ti misliš? A? Anči, pod temi pogoji bi jaz rajš tvojim to starim povedal resnico, res, misli to. Ti, Ana, poslušam, ampak kaj sta pa tako, mislim, tako po poklicu, ta dva izmišljati na samo tovo starša? Ja. Jaz sem rekla, da je oče skladatelj klasične glasbe. Ja, mama pa operna pevka. Ja, Madonca! Ja, se to je pa krasen! Ti, Ana, ja, aj to možno ti... A veš, da sem si jaz od majčkega zmeni želela, da bi bila operna pevka, no? Mislim, ali operna pevka, ne? Aj pa Sofija Loren. No, vidiš, Zofi, sej, zdaj si ti bo ena želja izpolnila, vsaj za en dan. No, to je točno tako, si ti Andy Warhol rekel, ne? Kdo? Pokojni, Andy Warhol, pokojni je rekel, ja. Vsak ima svojih 5 minut slave, evo. Tvoje se zdaj. Evo, tako je malo, bež malo tako je. Veš, več, kam ti gledeš. Poglej, muc za nikrn. A zdaj vidiš, kva si me potunkal? Tiho bodi, pa rajš daj še za eno rundo. Ena okolkepe, če hočeš. No. Ma Joško, pa kaj se ti pritožuješ? Mislim, kaj pa ne jaz rečem, sem tebe dubo za fotra. Če pa sem poslušal. Da nam jaz tebe, še tebe kresno v šest, boš videl še tebe! Joško, vidiš, ti gre že prav super, da veš, imaš tako očetovski pristop do samota, pokroviteljski pa tako. Pa še tebe! Vidiš, super ti gre, kar tako naprej to nadaljuj, ne? TV dober dan, TV dober dan. Tok zlata, da boste te male čuvala. Hvala, Ana. Ti, Samo, le, Ana bo ta mala dva nafojtrala pa napojila, ti pa pazi, da nam še mene pozabo. Izi, veš, da ne bom pozabo na te. Ti boš pa dobil lepo svoj večerni cucel. Ole, vidiš, sobna temperatura. Ni važna embalaža, glavna je tisto, kaj je not. Izi! Posluš me, da bi navš tako klape sprazno kot zadnjič. Jasen? O, obljubi. Jo poznam. Dilema, ne? Tlele je prišel en paket, ne, za gospoda, gospoda kralja, pa noben, mislim, nič ne piše za ta starega, ta mladega, ne? Ingrid, kle ni dileme, dej sem. Dej sem, kako povem, da zavaljo? Dej sem. O, to pa je neki, a? En pica mi je zraven. Kaj misliš, kaj je? Le. Madonna! Lepanti! To sem jaz! To vidim, ja. Kaj je? Draga gospod in gospa kralj, vajin nastop me je resnično navdušil. Zato sem zastavil svoje dobro ime in pregovoril direktorja Bolšoj teatra v Moskvi, da vaju povabi na gostovanje. Madonna! V znak dobre volje so plakati že natisnjeni. Madonna! Lahko pa vama tudi povem, da so vstopnice za prve 3 koncerte v celoti razprodane. Madonna! Vabilo velja tudi za naša mladoporočenca, Samota in Ano, ki lahko pot opravita na mesto poročnega potovanja. Lep pozdrav, Boris Ban.
Ampak, Jože, poslušaj, da bo to pa jaz šla, ne? No, ja. Ja. Če bi tudi jaz čel, sem ti je ekipa, je tata boljš teater. Kaj bo jaz? Kaj? Ja, brez mene se vaj nič ne očulo v oni ta veliki dvorani. Ja? Jaz moram iti zraven, da naštimam fešterker, razumeš? Da to do ni. Ha, a tako. Ti, Mulca, je tebe že kišen tuk kresnuke okol kugle, da ti je pol odmjelka v trek dvoran. Ni? To je višek! Izvrstno. Enkratno. To je to. To je to. Tega svet še ni slišal. Ja. Bravo! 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 To je za ta male dva! Slišala, to je za ta male dva. Daj sem žabico. Žabica, daj sem. Takole. Žabica je za zvečer začitati. Tako, zdaj pa poslušta. Tako. Tole za srečko, a ne, je treba vsak dan tele kitke frišen splest, ker drugače srečka nesrečna, ne? Živčna, ja. To bo... Pol tole za srečko, tako mora tale frfru. Tako, poče je pa res kriza, a ne, je pa kljede tale špeguček, no. Na dekci. Ja, ja. Ja, na dekci, tukaj je, ne, se pa, ima pa dejte se malo špeguček, gledajte, pol se pa v redu. Dobro. Jo, ti si še izmešana. O, pa je le prišlo, da bom tudi med dva šla enkrat zvečer vam, ja. Veš kaj, dost imam tega, da bom sem klobase jedel. Ja? Veš, kako bo naredila za dost večer? Ne, prej, bo šla k blatniku, in hodok s klobasa. Ja? Pa bo šla po bizirski hram, tam je malo muske, se bom malo zavrtila. Jaz bom pa naročil še en ričet s pol klobase. Jo, Jože, pa to je super, no. Jo, jaz se sploh ne spomnim, daj, sva šla midva tako jedno zadnje ven, no. Tudi jaz se ne. Pa še Ana pa samo, ker sta toliko zlata, da bosta te male čuvala. Hvala, Ana. Ti, samo. Le, Ana bo ta mala dva nafojtrala pa napojila, ti pa pazi, da ne vše mene pozabo. Izi, veš, da ne bom pozabo na te. Ti boš pa dubol, ha? Nemoj ti tako, sine, da te ne bi očka malo pošesmo, da te malo, a smo te tako vzgajali, ha? Ne ti tako s mamicom svojom govorit. Kako vam moreš? Oprosti mi, pape. Fata, Suljo, res hvala, no, ampak mislim, da tole žal pri mojemu fotru ne bo šlo skozi. Mislim, jaz grem rajš na Japonsk, kot da ste mi vidva starca, res. Ja, ampak ne me daja pa Fata eno super idejo. Če bi najdel nekoga, ki bi znal odigrat tvojega očeta, veš pa, da bi to tako zgledal, recimo, ne? A to znači ni v redu, kaj? Ako, ako je, ne skrbi ti. Marija moja, gremo mi tam odzadi, naredimo lepšega in pametnejšega sam. Pa da, in ziher mu ne bo tako ime, bo kakšno boljše mujo in to, kaj sem sama. Pa veli sam. Ne, glej, koga pa če bi bila jaz sama tova mama? Glej, on tako zelo mlajši od mene zgleda, ne? On sine. Pol mi bo pa Mercatori fotor, ali kaj, daj nehi se, raš na ič pišem. Mogoče bi pa šlo, sam zdaj rabimo še enega fotra, ki bi zgledal tako kot fotr, pa da bi znal to tudi igrati. Ne.
Tebe dober dan. Takole, moji starši so se najavili na en obisk. In jaz sem rekel, oni bi zelo radi spoznali samo tega očeta pa mamo. Ampak samo nima očeta pa mame, zato sem se jaz mislila, da je njegov oče komponist klasične glasbe. Ampak zdaj bi pa rabil nekoga, ki bi to odigral, ne? Ja, tega očeta. In jaz bi vas prosila, če lahko to vi naredite. A jaz? Ja. Da bi on samo ena fotr, kaj? Ja. To je pa dober joke, pa gledaj. Ne, gospod Smith, jaz se reč ne hecam. Vse to bi bilo samo enkrat, vi odigrate, moj oče vas spozna, potem bi se pa lahko recimo zmislili, da ste šli na kakšno svetovno turnejo s svojim orkestrom. Ha? No jo, so bi se res lahko tako odločili, kaj nadal, jo. Se jaz sem že od nekdej hotel biti aktor, veš. Jaz sem si pa od nekdej želel imeti fotra z velikim trebuhom. Šst, samo. Wait a minute. Če bom jaz foter, kaj dubo pa mother, kaj? Ja, če ima foter velik trebuh, bi pa lahko imela mama velike joške, naprimer. Si lahko malo manj ciničen, a ne vidiš, da se vsi trudimo. Ja, za mamo v bistvu še ne vemo, kdo bi bila, ampak bomo že najdela, ne? Anči, a ne vidiš, da je to čist brez veze, da človek se mora slovenščine učiti, če hoče biti moj foter, pa da, mislim, to same komplikacije, da jaz grem, no, v glavnem. No, bo že šel, no, pa čakaj, kaj. Ma, če me kdo išče, rečte, da si šel na Japonsk, na sushi, na karkoli. Tvoj foter me pa itak ne mara, zato, ker ne mara fuzbala. Evo. Mišljati na samo tovo starša? Ja. Jaz sem rekla, da je oče skladatelj klasične glasbe. Ja, mama pa operna pevka. Ja, Madonzo! Ja, se to je pa krasen. Ti on, ja, aj to možno ti. A veš, da sem si jaz od majčkega zmeni želela, da bi bila operna pevka, no? Mislim, ali operna pevka, ne? Aj pa Sofija Loren. Yeah. No, vidiš, Dofi, sej, zdaj si ti bo ena želja izpolnila, saj za en dan. Ne, to je točno tako, si ti Andy Warhol rekel, ne? Kdo? Pokojni, Andy Warhol, pokojni je rekel, yeah. Vsak ima svojih 5 minut slave, evo. Tvoje se zdaj. Evo, pa tako je malo, veš malo tako je. Če nije še več, kam pripijem, veš. Pogled, muc za nikrn. A zdaj vidiš, kva si me potunkal. Tiho bodi, pa rajš daj še za eno rundo. Ena okol kepe, če hočeš. No. Ma Joško, pa kaj se ti pritožuješ? Mislim, kaj pa ne jaz rečem, sem tebe dubo za fotra. Da nam jaz tebe, še tebe kresnu v šest, boš videl še tebe. Joško, vidiš, ti gre že prav super, veš, imaš tako četovski pristop do samota, pokroviteljski pa tako. To še tebe! Vidiš, super ti gre, kar tako naprej to nadaljuj, ne? Tebe dober dan, tebe dober dan. Ja, Joško, zdaj pa pazi. Ja. Anin oče je intelektualc. Ja. A veš? Ja. In zdaj se tudi od tebe, Joško, pričakuje, da boš intelektualc, ali pa vsaj razumnik, a ne? A bo šlo? Razumnik. Ja. A veš, ko ja, jaz sem že od zmeraj bil kmet in kmet bom tudi ostal. Ja, ne. Dobar, Joško, ne bo ti škodal, če se kaj v življenju ne učiš novega, no, daj, no. Ja, ja, ja. Ti pa tih bot, ko te bom tukaj resen, da zmeš, da ti bo kapo z glave padla. Ha? Sem mu dobar očetovski pristop, a? V redu, v redu, ta očetovski pristop bi že okej, ampak zdaj moramo pa še druge stvari urediti, prav? No, dajmo. Najprej lepo vedenje pri mizi. Ja. Prav? Prav. Pa bomo začeli z nečim enostavnim. Ja. A si? Ja, sem del, kaj? No, pazi. Ja. Ja, to bom pa že znal, a ne? Usko! Počas! Kaj? Ja, kaj? Kaj pa pravila lepega vedenja? Ja. Bonton pa to. A ja, no ja se ved, ja, ni prob... Tebe dober dan, tebe dober dan. V
v redu. Ja, Joško, zdaj pa pazi. Ja. Anin oče je intelektualc. Ja. A veš? Ja. In zdaj se tudi od tebe, Joško, pričakuje, da boš intelektualc, ali pa vsaj razumnik, a ne? A bo šlo? Razumnik. Ja. A veš, ko ja, jaz sem že od zmeraj bil kmet in kmet bom tudi ostal. Ja, no. Dobar, Joško, ne bo ti škodal, če se kaj v življenju ne učiš novega, no, daj, ja, no. Ja, ja. Ti pa tih bot, ko te bom tukaj resno, razumeš, da ti bo kapo z glave padla. Ha? Sem mu dober očetovski pristop, a? V redu, v redu, ta očetovski pristop bi že ok, ampak zdaj moramo pa še druge stvari urediti, prav? No, dajmo. Najprej lepo vedenje pri mizi. Ja. Prav? Prav. Pa bomo začeli z nečim enostavnim. Ja. A si? Ja, sem bil, kaj? No, pazi. Ja. Ja, to bom pa že znal, a ne? Usko! Počas. Kaj? Ja, kaj? Kaj pa pravila lepega vedenja? Ja. Bonton pa to. A ja, no ja se ved, ja, ni problema, kaj, okolj vratu si, kaj te kuli zavežeš, razumeš, pa, pa je tako, kaj... Joško, Joško, kašen okrog vratu, pa se ne greš banke ropat, no. Jezus, kaj? Joško, slinček, takole, ki si se hotel se ved zavezat, vezeš samo srečko tu pa srečki, a veš, mehnim otrokom. Odrasli, umisleni ljudje, noge skupaj, pa prtiček čez kolenčko. Ole. Ja? Ne, ne, ni to, to je, kišna... Že spet tista toplovodarska finta, ali kva? Dej mu ti povej, no. Ma, Joško, ni to nobena toplovodarska finta, tako je. Ma ja, ma, ne bo, tako je pa drugač, meni ni važno, kaj je na mis, mislim, kaj je pod misom, meni je važno, kaj je na mis. Tako, no. Počas. Kaj se naredi s klobaso, preden se jo začne rezat? Kaj se naredi? Kaj se naredi? A ja. Ja, vem, vem, prešpikaš je to. Hej, pazi, no. Joško, pa jaz ne vem, a tebe mama tudi jaz ni učila, ali kaj jaz ne vem. Posluš. Joško. Hej, vam povem, če bi nas takole na kmetih mačkal okoli ene klobase, ti bi že kakšen drug prej požaril, če ne drug pa pas. Ja, ja, to bi pa rečil. Evo, Jože, jaz sem te vse prišljivo. Kaj je to? Od zadej, pravi, to še vštekam. Noter sem ti nastavil Verstärker od kitare, tak, da boš lahko playback špilo. Izvoli. Koga? Ha? Za klobasa ne rečem. To se bom že lahko do jutra navadil. Rekla svojim, da starim, a veš, da sem jaz tudi iz ene take fine familije, tako kot je ona. Pa dobro, samo si ti pomislil, da je mogoče ona to naredila iz ljubezni prema tebi, ne? Če bi me imela zares rada, bi bil dober tak, kaj sem. Tudi tak je clejoč, kakršen koli, a veš? Ja, samo si mes všeč tak, kot si, ampak, veš, moj foter je drugačen. Zan ga nikoli v življenju nič ni bilo dost dober, razumeš? Eto, viš, mogoče ti to samo ne razumeš, ali ja zelo dobro vem, kako je, ko ti familija odloča vseh stvareh. Ima glavno besedo, s kom se još poročil, kje boš živel, ko ti bo muž, ko ti bo žena, sve. Ja, in kaj zdaj? Pa eto, naprimer, če se, su se ove stvari že začele z ovim malom lažjom i to, pa da se takoj končaju, a? Dej, fata odloč se, enkrat govoriš tako, enkrat drugač, dej, odloč se, no. Pa dobro, imaš prav, ali, dobro, samo še ovaj put. Eno mala laž, majhna, majhna lažičica, viš, spok se ne vidi tko je majhna. Za sreću, ljubezni, dvoje mladih ljudi. Evo nas, evo nas. Joli, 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 di, joli, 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 di, joli, joli, uhuhu i tako. Opa, pa reci da smo pravi jekleni slovenski par, ali kaj? Ne, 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 pa Timo, ne reče se jekleni, nego se reče kleni. Ma to sam ja gledao, već bile one emisije Ljudje i zemlja. Vidu sam ja te klene. Pa dobro, ni važno. Glavno je da smo zdaj nas dva, Milan i Marija, Marija Kral. A to je
od našeg ljubog Sava toči mama. Srce moje, sine, kako se... Jesi još, sine. U redu, fata, sam, a veš, ne vem, če bo tole šlo, te mal naglasak zezaj, din, če začnem jaz tako govor, da se vidi, da smo v žlahti bolan, a? Nemojte tako, sine, da te ne bi očka malo pošesimo, a? Da te malo, a smo te tako vzgajali, a? Ne ti tako s mamicom svojom govorit. Kako vam moraš? Oprosti mi, pape. Dobro je. Fata, Suljo, res hvala, no, ampak mislim, da tole žal pri mojemu fotru ne bo šlo skos. Ne, mislim, jaz grem rajš na Japonsk, kot da ste mi vidva starca, res. Ja, no. Ampak ne me daja pa fata eno super idejo. Če bi najdel nekoga, ki bi znal odigrati tvojega očeta, veš pa, da bi to tako zgledal, recimo, ne? A to znači ni v redu, kaj? Ako je, ne skrbi ti. Ma